Trenutno se nahajamo v galeriji Ivana Groharja. Naša galerija je namenjena sodobni umetnosti, v decembru pa se ambient rahlo spremeni. Tu zaživijo izložbe domišljije. Galerija Ivana Groharja se nahaja v samem mestnem jedru, v starem delu mesta Škofja Loka. Z našo ponudbo, z razstavami sodobne umetnosti, prispevamo k življenju starega dela in samega mesta Škofja Loka. V toplejših mesecih so vrata naše galerije na široko odprta. No, kadar je bolj mraz, se raje zapremo, pa vendar ste pri nas vedno dobrodošli. Za več informacij lahko obiščite našo spletno stran Loškega muzeja, ki je zelo bogata z vsebinami. Najdete pa nas tudi na Instagram profilu in Facebook strani Loškega muzeja. Thank you.